Cankarjev dom še zmeraj odprt za to reč. In mene tudi veseli, sem samo eno za letos pripravil tisto drugo, jutri. Ampak med tem sem tako močno začutil ta vprašanje odnosa med ženskimi in moškimi kvalitetami, energijami, da je nekaj postalo tako dramatično živo. Sem imel proti koncu lanskega leta predavanje tukaj v Ljubljani in tako mi padla na misel ta tema kraja zvesta ženskih kvalitet. In sem se tako dobro počutil, ko sem govoril, sem čutil kot da govorim kar nekje se vsega. Da ne govorim v prazno, da je nekaj tako živo okrog tega. Ja, jaz zase moram priznati, da se nekako do konca 80-ih let nisem zares zavedal, kako zelo stojim na moških pozicijah. Recimo, ko gre za gibanje ali pa skupino oko, se večkrat mi intervjuji tako postavljajo vprašanje. Jaz sem soustanovitelj. Se postavljajo vprašanje, ja, sami moški, kje so pa ženske? Ja, ženske so bile v ozadju, ženske so bile odločilne, one so vse omogočale, da smo mi fanti lahko nastopali in delovali. Kuhale so, ampak pohojevsko hrano, to se pravi recimo štrukle na vseh 40 načinov, v 40 dnevih, toliko imamo Slovenci vrst štruklov. Tako kot smo mi risali, recimo, nože v različnih variantah. Tako da je to teklo sporedno, ampak samo moški smo stali spredaj. In ob koncu 80-ih let me je doletela ena taka čudna inspiracija. Nekako sem naletel na žensko literaturo, antropologinje so takrat začele odkrivati ozadje ženske kulture. In tako sem, recimo, odločilo zame je bilo odkritje Jude Voss. Ona je znala razložiti, kako je to, so obglavljeni meduze. Veste, Persej, Atena je naročila Perseju, da gre in obglavi meduzo. Meduza je imela namesla kače in koga je pogledala, je okamenel. Tako govori mit. In seveda nihče je ni mogel obglaviti, zato ker ga je prej okamenila. Ampak je treba vedeti, da ni bila samo meduza, ampak da je imela še dve sestri. To so bile Stelino. Stelino v grški mitologiji, to so tri boginje. In sicer boginje, prašičje boginje, ker divji prašič je bil simbol za boginjo mater. Zaradi tega, ker je tako zelo, nočem reči prasica. Torej ženska.
tako zelo plodna in tako močna in bojevita in tako dalje. In tako so bile 3 gorgone, Gorgo Sterino, Gorgo Euryale in Gorgo Meduza. In Meduza počelo boginje je zmeraj trojstvo. To je eno je Bog, ki je spadal v monoteistične religije, ni eden. Medtem ko ženski princip je zmeraj cikličen, zato ne more biti manj kot 3. Trojstvo je žensko trojstvo. Zaradi tega, ker je v osnovi bela boginja, pomladna boginja, to je bila Gorgo Euryale. Povezuje vse s vsem, se pravi, kosmos in zemlja je še ena zaokrožena celota. Potem je mati, boginja mati, to je bila Gorgo Euryale, je rdeča boginja, boginja visokega poletja in je kreativno počelo, rojevanje, ustvarjanje. Potem je pa Gorgo Meduza. Meduza je pa preobrazba. Zaradi tega je to je v mitologiji, ker mitologijo so pisali zavojevalci. Torej, divji Grki, ki so vdrli v Evropo, so pisali te mitologije. Zato je tako obrnjeno. Ta kamenelo je pravzaprav tisto, kar je s ciklusom leta, da v pozni jeseni pa preko zime narava umre in se zapre navznoter, da bi spomladi spet prišla ven. To je ta Gorgona Meduza. Ampak to je tisto, kar moški princip ni maral. Moški princip stremi linearno, hierarhično, torej tako kot danes se šteje bruto nacionalni proizvod, mora biti vsako leto vsaj 2% več, torej več in več in več. In Gorgo Meduza je pa tista, ki zlomi ciklus, zato da se začne spet od začetka. To je pa žensko počelo. To sta dva različna počela. In zaradi tega je bilo treba obglaviti Gorgo Meduzo. Z devico je vse v redu. Mati tudi rabimo zaradi tega, ker moške rabimo otroke. Tega mi ne moramo narediti. Rabimo Gorgono Euryale. Ampak nočemo pa Gorgo Meduze zaradi tega, ker stremi moški princip k linearni, permanentni rasti. In ta rast gre potem, ko ne more več naprej, gre v vojno, gre v svetovne vojne. In na ta način se nekako prebije brez preobrazbe, ki jo predstavlja Gorgona Meduza. Ampak to zdaj zgodbo pripoveduje zaradi tega, da bi povedal, kako je obglavil Persej, ker je meni odprlo oči. In sicer mu je Atena dala ščit, ki je bil prevlečen s ogledalom. To se pravi, tako sloncan, da je deloval kot ogledalo. Tako spoliran. In on, ko je obglavljal Meduzo, ni gledal Meduze, ker bi ga okamenela, ampak je gledal v ščitu. To se pravi v ogledalu. In tukaj se je ta smrtonosni princip razumskega pristopa rodil. Ta mit pripoveduje, kako se je rodil. Razumski pristop pravi, da nisi v življenju, ampak si zunaj in tako kot naša industrija in znanost, tako, da ti si zunaj in potem manipuliraš z vsem mogočim.
to omogoča razum. Zaradi tega imamo take težave v bistvu z ekološke. Zaradi tega, ker nam življenje enostavno uhaja, ker mi nismo znotraj, cela civilizacija je zunaj. Vse je tako organizirano, da smo zunaj. In zato je ta detalj tako pomemben. On bogini ni gledal v oči. In tako mi ne gledamo v oči Gaje, ne gledamo v oči dreves, rek. Nič žalega noče, tudi ko ekološko delujem, ko skrbimo za to, da bi bili potoki čisti. Delamo to od zunaj. Veste, to je filozofski princip. Ampak v tem pravzaprav kasneje. Hotel se samo uvesti to temo, da bi nekako začutili, da je tukaj nekaj bistvenega. Tako iščemo, zdaj že leta se to dogaja, razne konference in iščemo neke rešitve. Ampak morda bi morali tudi pri teh temeljnih izhodiščih nekaj spremeniti, nekaj bistvenega spremeniti. Tako, in to spremembo jaz vidim tako, da je najprej bi bilo potrebno razumeti, da sta to dva komplementarna principa, ženski in moški. Da ženski princip je sposoben zaobjemati celoto življenja in skrbeti za ciklično nadaljevanje življenja skozi pravo. To je pod meseca, lune. Moški princip je pa pod sonca, ki sveti, če sveti. Po noči ne, ampak permanentno. To je ta linearno. Tako recimo, ženski princip zdržuje celoto in moški princip najde pot. Ampak istino, torej, je to, da sta ta dva principa komplementarna. Ne vem, recimo pri staroselcih pa ženske skrbijo za družino in za rituale in moški so lovci ali pa res. Ampak to je samo na površini. Zdaj, če se globje pogleda, je pisano to, da se vzdržuje občutek za celoto. Ženski princip bi rekel, je treba pogledati vsako travico, kako je z njo in kako je z vsakim človekom in se imamo upletene, recimo, tudi te principe, mislim, ta izhodišča, ustava in tako naprej. Ampak je še nekaj več. Jaz sem pozabil, da bi se oglasil. A hočete, da bi s trenutkom tišine se še oglasil?
kot zbor. Zato bom razložil. Moja ideja zato jaz se izogibam temu, da bi to, kar delam, imenoval predavanja. To bi bilo lažje verjetno potem imenoval predavanja. Ampak mene zanima taka, ko bi rekel, tiho sodelovanje, da skupaj nekaj ustvarjamo. Jaz večkrat rečem, da jaz sem dirigent samo in vi ste pa zbor. Tisti pač prijete, zmeraj je to malo drugače. To je odlično. Torej, jaz sem pripravil tukaj libreto v 3 delih za danes. Ampak jaz ne gledam. Jaz samo to rad, da bi pogledal, če nisem česa pomenil, pozabil. Ampak torej, kar mene zanima je, da s tem, ko jaz pripovedujem svojih izkušnjah in pogledih, vi imate drugačne izkušnje praviloma in tudi drugačen način mišljenja, morda to je vse v redu. Ampak s tem, ko pride do tej, jaz se tukaj stojim, izpostavim kot dirigent, čeprav je obrneno, da jaz govorim, lik ste zbor, pa učite. Ampak je pa to energijsko, mislim, da je tako, da jaz sprožam s tem neke miselne procese, vse pa občutke v vas skuša, se bom potrudil. In na ta način se ustvarja en taka interakcija, kot da vržeš kamenček v vodo. In jaz to sam ne morem. To se pravi, da je delavnica. Čeprav nismo na terenu, ampak jutri bomo na terenu, če boste prišli. In zaradi tega pravim, da bi bila, to bi zame zdaj nekakšen odvod, da bi bila to, da bi naredil glasitev, tako malo tišine, da se med sabo oglasimo, da bomo čim bolj sodelovali. Lahko? Da se veseli. Pravim, to moje srečanje s tem nesrečnim odplavljanjem meduze me je spremenilo. Naenkrat sem se zavedel, da kako nevarna postaja moška civilizacija. Razumsko moška civilizacija. Tle gledam okrog sebe, vidim. In potem sem se zavedel, seveda, ta ciklični princip v enem trenutku pride tako daleč, da se bo moral moški umakniti. Moški je zdaj, moškizacija se postavila spredaj in vodi in usmerja življenje na planetu. In v nekem trenutku se bo morala, in mislim, da to se že dogaja, zaradi tega je ta tema tako živa. Sicer, ne da bi šlo za spor, zaradi tega, ker žensko pričelo, ki je odgovorno za celoto, zmeraj vključuje moškega. Moški vidi, ker je del celote. Moški pa
In tako sem jaz razvil eno vajo, to so vaje dotika gaje. In ta vaja je tako, da čas je, da se moški umakne v meditacijo, torej iz te super aktivne vloge, je zmerno bolj aktivna in tudi agresivna, da se umakne v ozadje in da dovoli, da se to dogaja, da gre ženski princip v ospredje. Tako, ta vaja je tako, da najprej se moški princip se mora povezati s 4 elementi in arhetipskimi razsežnostmi zemlje. To je 4 elemente, imamo 4 prste in palec, predstavlja te nevidne svetove, vilinske, arhetipske. Potem se mora povezati s srčnim nivojem in se umakniti v ozadje. Tako, to so take zelo ostre geste. Potem gre pa žensko po čelu gre naprej. Ampak žensko ni celo, če ne vključuje moškega. Zaradi tega gre tako, da zdaj se poveže z moškim, ki je zdaj v ozadju in skupaj ustvarja. Tako. Ko sem se srečal s tem ženskimi kvalitetami, sem se spoznal z žensko civilizacijo, v kateri prej nisem imel tak moten občutek, da je tam neolitik in ena drugačna kultura kot staroselci. Ampak potem se je pokazal, da je to nekaj, kar je nas zatrto. Prav, da ta zanimiv. Zdaj, ko smo se oglasili, pa ni več tako enostavno kot prej. A ste opazili? Zdaj pa je zares. Predvsem več. Tako, to obglavljanje meduze sem lahko pripovedoval, ker je nekaj, kar se da dobro razumeti. Ampak zdaj pa čutim, da moram postati bolj zares. Zato pozabite na to oživeti s to vajo. Spet trenutek tišine, a lahko. Brez nervi, bomo prišli naprej. Mislim, da to nas obudi naprej. Ko sem pripravljal to temo, mi je ena mojih
sodelov Andreja iz Maribora poslala eno slovenski mit, mitološko zgodbo, ki je bila zapisana leta 1910 v Borovnici, to se pravi v ozadju neolitskih kolišč na Ljubljanskem jezeru, takrat še ni bilo barje, ampak je bilo jezero. In ta mit zelo dobro z njegovo pomočjo mislim, da bomo lahko več razumeli v zvezi s tem, kako je ženska civilizacija izginila iz naše zavesti in potem tudi kako se vrača. Marija Džimbutas je bila ena od tistih žensk, ki so me prebudile kot moškega. In ona je bila profesorca arheologije na eni od ameriških univerz in je svetovno priznana glede na prones, njene raziskave pronesci dobi, ampak potem je pa odkrila civilizacijo boginje. Civilizacija boginje je trajala tako arheološko od približno med 10.000, 8.000 pred našim štetjem do 3.500 pred našim štetjem. Takem dolgem obdobju je bila človeška civilizacija in ponekod je še v majhnih potokih med staroselci. Je bila vodilna pač civilizacija človeškega rodu in je bila osnovana na tistih principih, sem jih prej omenjal, to se pravi ciklično počelo, občutek za celoto in povezano z naravo in tako naprej. Potem so pa takrat so nastale vse te umetnosti, pač rokodelske umetnosti, ki jih poznamo. Vasi so nastale, poljedelstvo, lončarstvo, svetišča, zelo preprosta svetišča, ali pa z monoliti, torej neolitska svetišča s postavljanjem kamnitih krogov in tako naprej. Okrog leta 2000 pred našim štetjem, če vas smem malo zabavati zgodovino, je prišlo do vdora tako imenovanih kurganskih ljudstv. To so bili na konjih, nomadi. To so bila nomadskem. Razlika je ta, da ženska kultura je povezana z zemljo, se pravi, je ozemljena. Vse je tudi živinoreja, ampak je v okviru skupnosti. Medtem ko nomadi so na konjih s čredami in se stalno premikajo, niso ozemljeni. Naša civilizacija je naslednik teh nomadov. Čeprav se zdi, da smo tako globoko v materiji, ampak to je samo navidez. In ta mit iz Borovnice govori o tem, kako
Torej se moramo soočiti s tem tragičnim sesutjem te civilizacije, ki je bila v harmoniji z Zemljo, s kozmosom, s celoto. In tam mi pripoveduje tako, da je mati imela 12 sinov in ko so sinovi odrasli, je rekla, zdaj pojdite v svet in si najdete neveste. In oni so zajahali svoje konje. In sicer največji brat je jahal največjega konja. In tako po vrsti. Mlajši brat manjšega konja in 12. brat je jahal kluse, ki je pravzaprav samo kosti in koža še. In so jahali v ravni vrsti najprej brat na najvišjem konju in na zadnje brat na najmanjšem konju. To pomeni, da je hierarhični princip. Tukaj so pronasta ljudstva in železnodobna ljudstva prinesla, je hierarhični načelo, da se pojavijo neki poglavarji, pa kralji, pa milijarderji. Zdaj se ne govori več koliko milijonov ima kdo, ampak koliko milijard. Kdo ima 100 milijard, samo 50 milijard. Koliko milijonov ljudi je pa lačnih. To je tisto ključe na koncu te vrste. V tem je zelo natančno že v tej linearni črti na konjih niso v stiku, neposrednem stiku z zemljo, ne konje vmes. In so našli čarovnico, ki je imela 13 hčera. Zdaj pa to spet zelo pomembno, ker 12 je sončno število, 13 je pa lunino število. Mi imamo 12 mesecev, ampak zakaj se reče mesec, če je pa po soncu? Mesecev je 13, pravi, torej luninih mesecev je 13. Zaradi tega se ne paše več, kako so luna, pa kako so mesec. Zglede, ki je nekje narobe. To je zaradi tega, ker je moška civilizacija 13. Torej Gorgo Meduza je razsekala na 12 koščkov in jih je dala med 12 mesecev. To je tudi obglavljenje Meduze. Ampak še zmeraj rečemo mesec, ker isto kot luna, vsaj za nas, slovenščini. In tako vemo iz te zgodbe, vemo, da je prišlo do srečanja med moško civilizacijo in pa žensko. Ampak ženska je že vnaprej degradirana, zaradi tega, ker je mati imenovana čarovnica. In 13. hčerka je bila izključena. Oni so se takoj povezali z 12 hčerkami, išli spat z njimi. 13. je ostala pri materi. Mati je pa čarovnica. To pomeni, če mati predstavlja boginjo, božanski vidik, je ta že vnaprej razvrednoten, ker čarovnica ni mišljena v smislu čarnosti, ampak v smislu zla. Čakaj, kako je to bilo? Samo malo,
te smo že tudi. Ja, jaz sem mislil tako, da bomo kaj naredili, da bi takoj skušali se soočiti s tem prevrednotenjem matere, torej matere življenja, prevrednotenje matere zelo čarovnico. Lahko bom jaz, ker ko sem jaz to z Mariko, moje žene, so to delala in sva poskusila torej odklopiti to negativno oznako čarovnice. Lahko dosti pomaga. Torej, to sem si tako predstavljal, da naredimo eno trenutek sočutja. Je bilo, treba misliti na glavo, ampak da je en delček manjka. En delček je bil izbit iz identitete. Ampak to naše izhodišče je, da smo moški 51% moški in 49% ženske. In ženske obratno. 51% ženske, ne, vse so procenti tudi različni. Ampak tako, to velja potem za cel človeški rod. Da je, čeprav se to kaže, samo da so ženske, kot muslimanski, recimo, kultura, manj vredne. A pa židovski se isto, oni tudi morajo biti zabite in v dolgi krivi. Ampak ne, to je samo en vidik. Dejansko torej, tako bom rekel, kot sem jaz to, jaz gledam z notranjimi očmi. Torej, tako kot sem jaz videl, je, da je ta ženski vidik, je ta, da je en del odcepljen in da to potem povzroča te preobrate, da mati postane čarovnica ali pa mačeka. Drug del je pa ta, pri moških, ko gledam, je pa, da se je ta odcepljeni del iz trebuha skočil v glavo. To ne pri moški vidik, te nesreče. In se je naselil kot tisto, kaj peto kolesce, ko se reče, torej razum. Vse je to kot slika, kako je to videno, ampak dejansko se ta odcepljeni razum, sem na začetku, sem
kot začel s tem, ne, da je ta odcepljeni razum, torej tisti ščit, ki je Atena dala prevzeju, da je lahko obglav meduzom, zmeraj je isto. Ali pa to, da moderni človek gleda zmeraj od zunaj, tudi če noter posega, ampak on s svojim bistvom stoji zunaj, ko posega. In raziskuje, in odkriva. Ampak to nismo mi. Veste, torej, imamo izkrivljenje na ženski strani in na moški strani. Tako pri moški kot pri ženski. Saj ste videli, kako je s temi vojnami zdaj. Svetovni red po drugi svetovni vojni je bil postavljen odlično in je tudi dolg zdržal. Ampak zdaj pa ne drži več. To je čista katastrofa, kar se zdaj dogaja. Zaradi tega, ker te temeljne stvari niso bile nikoli nagovorjene in spremenjene, to se pravi vrnene v naravni tek, je samo za to. In se potem postavlja pred nas vse. Storite kaj. Ker 8 milijard ljudi je že močna, močen velikan. Ne velikan, se upravičujem. Ne užalbo koga. Ampak silna moč, ko se potencirajo te nerešene zadeve, o kateri govorimo. Ampak daleč od tega, da bi jaz hotel te kritizirati. To je, jaz tudi tako razlagam, da so bila tisočletja ženske civilizacije miru in sožitja z naravo. Ampak to je morate. Takrat, ko sem bil taki entuzijast za žensko kulturo, sem prosil za audienco pri arheologinji, pri enem naših muzejev, torej uradno. In sem dobil audienco in sem rekel, kako je bilo z boginjo? To je moral biti čudoviti, če sem slišal. Kaj je rekla? Kaj pa vi mislite? Mislite si, da boste tam spavali na deskah in spod je voda skoriščena. To je bilo čist Marte. Te nesrečni ljudje. Jaz sem bil kot policajce, sem mislil, sem dobil na glavo. Ampak jaz bi rad, da bi vi to občutili. Oni so živeli v popolni harmoniji. To, kar govorijo izročila različnih kultur o raju. To ni bil noben raj. To je bilo rajsko življenje. Vprašajte indigena ljudstva, staroseljce v amazonske gozdovi. Poleg težav, ki jih imajo z našo civilizacijo, seveda. Zaradi tega, ker to imenujem filosfera.
To je ljubezenska sfera, tako kot atmosfera ali pa hidrosfera ima Zemljo, tudi tako sfero, ki se mi je zdal ime filosfera, kar pomeni v grščini sfera ljubezni, filein ljubiti. To je tista sfera, katere se udeležuje rastlinski svet, če ga kot je človek z manipulacijo iztrgal iz tega. Ampak to pomeni, da se stalno ljubezen matere Zemlje, matere vesolja, tako bi to imel, se stalno pretaka med vsemi bitji in človek je bil del tega, tudi če je lovil z lokom. Ni ubijal, ampak je, to je vse krožil. In to je tako kot, če si srečen, ker si zadev 10,000 evrov. Ne. Ne, če si srečen za redec. Sem mislil, če si srečen. Če bi srečen permanentno. In to pomeni, da ni odvisnost od drobih dojemanj, ampak je neke vrste privzdignjenost v občutenje popolne harmonije, kako naj to imenuje. To je čista sreča. To je raj. V Špicparkencu se raj opiše tako, da lisica in zajec si rečeta lahko noč. Ne gresta spat. Ali pa v biblijski zgodbi, da raj pa ovca se skupaj sonča. Se pravi, je tukaj ena temeljna izguba, ki je doživel človeški rod. Ampak jaz tudi tako vidim, da sem že prej začel. Najprej je bilo to obdobje, recimo uvajanje človeka kot otrok, nekje v auri matere in skrbi matere si kible. To so bila tista tisočletja, ki sem preimenoval. In potem se to prevrne v svoje nasprotje in moški princip zavlada. Ključno danes. Zavlada in ampak to je izziv. To je nekaj vrednega. To je izziv, mi moramo postati odrasla bitja, se ozavestiti, da smo hkrati ženske in moški in da smo sposobni oba ta dva počela živeti v sebi in v skupnostih in znotraj tega postati ustvarjalci. In to bi bila tretja doba. Tista, ki šele nastaja. In sem spada tista vaja, ki sem jo prezgodaj, da se mora umakniti moško počelo iz te vladajoče vloge. Se mora umakniti in dovoliti, da gre žensko počelo naprej, v dejavno, da postane dejavnik svetovni. Ampak, ker je žensko,
zmeri vključuje celoto, to se pravi, vključuje tudi moško, ki je zdaj pa ni v vladajoči poziciji, ampak je v vzročnem ozadju življenja in v partnerstvu, v sodelovanju je ravno tako tukaj oba v sodelovanju. To bi bila potem ta tretja doba. Jaz sem mislil še, da bi tukaj naredil naredim odmor, da bi mesto in obladal civilizacijo. Sem omenil že ta tisto, kar je v trbuhu, torej zmaj kot prasila po človeku, se je naselil v glavi kot razumski vidik, kot razumski vidik, ki je vsemogočen. Glede kaj, kakšno orožje, kakšni roboti, kakšne rakete, kakšna moda, kaj hočete. Kaj vse ta nesrečni odtujeni zmaj zmore, prasi tem odtujenim stanju. To je eno. Drugo, kar sem videl, je, da so se noge zmešale. Nikakor nisem mogel stopiti na tla. Tako da, ker se čuti, se mi zdi vsak dan, neka kaotična situacija je. Ne vemo, kaj nas bo jutri uletelo. Torej, na vrsto odzemljitev. In tisto tretje, kar sem videl, je to, da nas zemlja komaj še prepozna kot bitja. To je po zvezi s torej, matriko. Mi izgubljamo identitetno matriko. Petelki, če ste tisto v petelki s čeveljcem, ko je princ prepoznal pravo nevesto po čeveljcu, ki ga je pustila na smolo pomazanih stopnicah, ko je bežala. In nikomu drugi ni pasal čeveljc. To je tako kot črtna koda, danes v trgovini. Tako ima vsak človek svojo identitetno kodo. In s tem, ko zgubljamo ozemljitelj, pravi, da so se nam noge zvišale, zemlja samo na trenutke ujame to kodo. Da lahko poveže, ne? Da smo še zmeraj v življenju, še smo živi. Še smo živi. To se pravi, še zmeraj ujame. Ampak rajska kvaliteta je, da stojimo na tleh in je ta identitetna koda čitljiva. In potem smo vsi preplavljeni s univerzalno ljubeznijo in ljubeznijo biti narave in svetov narave in angelskih svetov. Zato bi jaz reče naredil zdaj še eno meditacijo ali pa eno delo,
tretji izraz, ki sem rekel, sočutje, odpuščanje in preobrazbo. Zdaj, ta situacija, v kateri smo se znašli po teh tisočletjih, nas vodi v pogubo, recimo. Ampak pozitivni vidik je, da smo preobrazili. Prav, da smo na poti, da se ponovno povežemo in da spet postanemo čitljivi za življenje. Tako sem si to tako predstavljam, da zdaj ta voljo, željo, prošnjo po teh procesih preobrazbe, ki se že dogajajo, da pojačamo, tako da vržemo ta kamenček v sredino, iz katere so se umaknili. In to da za preobrazbo v valovih pošiljamo v svet. Zdaj ne bomo v teh težavah obtičali, s katerimi smo se ukvarjali s uničenjem civilizacije, poginje in filosfere in raja. Kot rečeno na začetku, ko sem pravil malo, kako se je razvijala ta delavnica, je po letu 98, to je bilo takrat, ko sem pisal knjigo Modrost zemlje in Kristusova navzočnost, če poznate. To je bilo jesen zima 97. Takrat sem imel sanje, so mi rekle, ta prostor, v katerem zdaj živite, ne obstaja več. Obstaja samo še kot spomin. To se pravi, zemlja je šla že eno drugo pot. Zemlja gre eno novo pot. Mi smo, živimo od milosti. Da še zmeraj obstaja. In takrat sem se jaz, to me je tako pretresel, ker sem to tudi v pokrajini doživel, takrat, tisto noč, ko sem tekel ven in občutil. In sem videl, da tiste energijske strukture, ki sem jih prej poznal, niso več obstajale. En teden, potem spet, ampak to se pravi. Smo vstopili v nek proces. Ene druge sanje smo zanimivo ta položaj, v katerem smo povedali. In sicer sanje so take. Jaz grem kupiti vozovnico za vlak. Vozovnica je vrsta, jaz čakam, pridem do vrsto in se zelo začne. Karte prodaja 7-letni deček. Se mora tako dol skloniti do okenca in ko mi daje karto, jo raztrga v peterokrako zvezdo. Ne peterokrako zvezdo, tako kot je komunistična zvezda, ampak tako. In jaz se hočem pritožiti, da on je s prsti, tako kot indigo otroci. In jaz sem se hotel pritožiti, da kaj bom jaz tako vstopnico. Ampak sem videl, da je tako natančno jo raztrgal,
da so vsi podatki, moj sedež, datum, vse je bilo gor na raznih. In takrat sem se zavedel tega, da smo kot na dveh tirih. Po eni strani s temi podatki, ki so bili še zmeraj veljavni. Tako kot je še zmeraj veljavni ta star prostor, to so stoletni procesi, ne od danes druge. Je še zmeraj veljavni, čeprav ne obstaja več v, spominu kozmosa, ta prostor, pri katerem smo. Ampak še zmeraj obstaja začasno. To so te podatki. Ampak nahajamo se pa v času preobrazbe in zato tisto, kar je on natrgal, je pa novi procesi, ki tečejo. Potem sem ene druge sanje, so bile pa najmočnejše sanje v mojem življenju, so bile pa 2016. In sicer sem videl dve ptici, ena je bila bela, veliki ptici, ena bela in ena siva. Sta letele z nadzvočno hitrostjo. To neverjetno kakšen občutek. Sem prav čutil to neverjetno hitrost, to, kako se dogaja evolucija vesolja, kako govorijo znanstveniki, kako se vesolje širi s blazno hitrostjo. To se je res čutil. In sta bile izenačeni. In takrat, da bi dobila prednost, je siva ptica zmotila belo ptico in je rekla, sem mislila, to sem jaz v besede slišal, ko je ta ptica rekla, sem mislila, da je najin cilj isti in je pokazala baročno palačo, 13-stropno palačo. In bela ptica je odgovorila s tako odprto, čudovito pokrajino, samo rastline. Ampak jo je toliko zamotila, da je dobila za 2 milimetra, recimo, prednosti siva ptica. Torej, tista palača je očitno spet hierarhično ta zvišenost, moč. To je kam drvi z nadzvočno hitrostjo ta civilizacija. In ker je dobila prednost, sem jaz začutil, da sem kot človek del te bele ptice. In sem hotel pomagati in sem pomolil nogo ven, takrat sem videl, da sem del. In da se odrinem, ker je bilo kot bržina, da se odrinem vso silo. Ampak sem videl, da je zadnji trenutek, ker naslednji trenutek je bil že betonski zid, ne več bržina zeleno travico. Torej, da je nek vmesni čas, ko mi lahko s tem, ko se oglasimo s tem, kar novega nastaja, da lahko pomagamo, da to novo ne bo preglašeno, ne bo zaostalo. In potem so me sami kazali, recimo, kaj lahko naredimo. Recimo, strašno smo se potrudili, smo parno lokomotivo, smo morali progo narediti, da smo jo na hrib spravili. Toliko smo se materali. In potem sem se spomnil, kako bomo pa spravili dol, ker kaj bo lokomotiva na vrh hriba. Tako, mislim, kaj počne ta civilizacija? Kaj treba hoditi na Luno? Se nismo nič uredili na zemlji. Mislim, in potem je se pojavil Heraklit in je rekel, pot navzdol vodi po poti navzgor. To je ista pot, to se pravi, ta lokomotiva nekaj se ukvarjati z neumnosti te civilizacije
ta lokomotiva bo sama strglela dol, ker je to isto. Ker mene je, kako bomo to še eno progo naredili, ker taki lokomotive ne rabimo, da je bomo spravili dol, čist navadna, parna lokomotiva. In tako naprej, več takih reči, recimo skupina ljudi, tako kot recimo naše društvo, vsi se razumemo s seboj in jaz dobim klic od naših partnerjev v Braziliji, da ta nujna meditacija, čez pol ure bomo pomagajte. Jaz pravim drugim v skupini in potem eden reče, sem pozabil, da moram iti za hčerko nabaviti sendvič za malico, nekaj takega. In vsem se je nekaj zmislil, moram to, naenkrat sem ostal sam. Torej, da je odločilno prvič, ne se ukvarja s temi skrbmi, kako se bo razsula ta civilizacija. Temu rečemo, ne dajati energijo tem vojnom in vsem tem. Druga reč je skupinsko, da samo skupinskim delom, če ostanemo, če smo skupaj, če smo povezani, ne rečem vsi, seveda, pač v različnih skupinah z različnimi nameni, to ni nič določeno, ampak odločilno je, da smo skupina, ki nekaj novega se sleduje, potrebamo. Potem je bil pa še en skrivnostni, in sicer smo gradili tako ploščad, ki bi mogočila ta odriv za pomoč beli ptici. Hočem samo reči, da je tistem, ko je siva ptica ne govorila, bela ptica, sem videl, kako je to kočljiva položaj, kočljiv, da lahko ta projekt preobrazbe, kako pridemo ven iz te enostranske moško zmerene civilizacije. Kako je to? Kar bi bilo še lep, če ste videli, jaz sem za včerajšnjo in pojutrišnjo meditacijo pri LifeNet imamo telepatska meditacija enkrat na mesec in to delamo skupina štirih sestavljamo te meditacije in jaz sem to se pravi, v nedeljo smo imeli popoldne in v sredo imamo večer. To telepatsko pomeni, da se ne uskladimo z urami, kako je v Braziliji, ker smo razporejeni po svetu, ampak zmeraj enkrat zjutraj in enkrat zvečer, torej po soncu, tako je pač. In je 24 ur, koliko razlike, če so v Avstraliji, recimo. Ampak to nič ne moti, ker je uglašenost, kako je dan in noč, ne več. In jaz sem pripravil meditacijo v zvezi z naravno inteligenco, ker vidim, to je težava, ki se zdaj pojavlja, je z umetno inteligenco.
artificial intelligence, AI, da se, ker naravna inteligenca, torej, naravna inteligenca je tudi ene vrste internet. Se pravi, da so vse rastline, drevesa, minerali, živali in ljudje kot en vidik elementarnih bitij, elementarna bitja, vse to je, vsa ta bitja so povezana med seboj. In to je naravna inteligenca, torej elementarna naravna inteligenca, ki vključuje tudi modrost zemlje in vesolja. To je neskončno. In je topla, ni hladna. Umetna inteligenca je hladna inteligenca. In je odvisna od tega, kar vzame od nas preko Facebookov in vseh teh internetnih reči. In to siva, to bi bila siva ptica in bela ptica, da je nek odločilni trenutek, če bomo sposobni se povezati z naravno inteligenco. In na ta način bo bela ptica, tista, ki gre proti bodočnosti, ki jo želimo. Da dobi svoj zagon. Zaradi tega smo to našo šolo in druge šole ustanovili, ker naravno inteligenco se ne da tako kot umetno inteligenco manipulirati zunaj sebe. Edini način je, da človek na osnovi svoje senzibilnosti dobi stik in zdržuje stik. To se pravi, da se, mi smo bili izgnani iz raja, s to patriarhalno revolucijo, dorom, smo bili vrženi iz raja, vrženi iz te celovitosti, ampak zdaj ne moramo nazaj, če nimamo kam iti nazaj. Lahko samo smo to, da je znotraj nas lahko se povežemo in smo spet del te elementarne naravne inteligence, ki je tudi inteligenca kosmosa. In to meditacijo sem naredil, do te meditacije prišlo tako. Ta meditacija je tako, da si obrnen s hrbtom proti pokrajini, potok teče za tvojim hrbtom, slišiš šumenje vode in greš proti ritelsko, torej nazaj proti in ko prideš do vode, stopiš do kolen, vodo se obrneš in na drugem bregu je 4-noga žival. Ena od, v mojem primeru je to koza. Jaz sem bil kozji pastir, ko sem bil v komunovšem času več let, sem moltil koze. Moja mati koza se je imenovala Deva, smo imenovali Deva. In od takrat je minil, da se mi bi 50 let. In ta koza Deva
se je oglasila iz vesolja. Ona je po 50 letih, ne umrla je, recimo pred 40 leti, vesoljne celote. Jaz sem slišal njen glas in kako se je pojavila v svoji čudovitosti. In takoj sem se spomnil ko smo imeli še komuno v Šentpasu, smo spoznali profesorja matematike iz Makedonije, ker je znal delati z rastlinami in obrestovati drevesa, da se obiskal. In on je rekel, med vojno je imel kozek, da je preživel družino. In ko se je ukvarjal se je z visoko matematiko in kadar je imel različne možnosti, je šel k kozam. In takrat, ko je mislil pravo možnost, so vse koze naenkrat ustali na nogalu. In to smo mi, prej sem še največ, tega mene so naučile hude reči. Mislim, so mi pokazali v meni s svojim ravnanjem. Stvari, ki so jih moral spremeniti. In potem sem položil svojo čelo na čelo te koze. Sem položil na čelo te koze in ne vem, kako bi to opisal, se je kozmos se je odprl. Se iz konj, nekateri ljudje so naredili to s konji, mislim, da zdaj s konji še posebej počno. Ampak koze so res posebna inteligenca. Jaz bi rad z vami naredil eno kratko meditacijo v tem smislu. Zato, da dobimo en občutek, pri živalih, torej pri štirih mnogih živalih, je morda še najbolj neposredno mogoče začutiti. To neverjetno kozmično inteligenco, ki je naravna in neumetna. Gost, pokrajino ali pa gore, tako se dotika zaveljavo. Ampak najboljš čez tebe pokrajino, tista bitja, ki tam so. Tako in občutiti kakšen tok, vsa ta bitja so tako inteligentne, kot smo mi, na svoj način, ampak na istim ravno tako, ampak so bolj v smislu srčne inteligence. In za njih je pravzaprav največja bolečina to, da milijoni ljudi hodijo mimo njih in se jih ne dotaknejo. Mi občudujemo recimo naravo, kako lepo. Dotaknite se sončnega zahoda. To imamo čakre na rokah. Zaradi tega je to čisto realno. Samo odpreti se je treba občutiti. In ne od zunaj se dotikati, ampak je dotik tak, ki ti omogoča, da si znotraj. Čeprav je to telepatski dotik, se lahko tudi seveda dotaknemo isto. Ja, to je. Potem je
še ena pomembna tema, ki jo jaz imenujem, to je zdaj govorimo o nekaterih stvareh, so pomembni za to, da najdemo pot naprej. Ja, ta princip Ane Samotretje sem hotel omeniti. A poznate, ta motiv, to je srednjeveške podobe, obstajajo zelo redke, ker jih je Tridentinski koncil v 18. stoletju prepovedal in so morale vse cerkve požgati lik Ane Samotretje. To je pa Ana, stara mati od Jezusa, drži Marijo in Jezusa kot majhnega otroka, torej dojenčka. To nekako se razlaga kot lik matere življenja, ne velike matere, ampak ko sem imel nekaj delavnic nazaj, telepatskih, je Ying Li, ki je sicer izložena, ampak iz Hongkonga pravzaprav je to zanimivo meditacijo na to temo, ker to je ciklični princip. Preprosto tako, da ko mati v trebuhu nosi otroka, je znotraj njega seme vnukinje, ali pa vnuka. To je ena stara modrost, ki torej, da se jih požgati zaradi tega, ker je en od tarč ko se mi že reče torej, luteransko gibanje je ta lik uporaben, da bi dokazali, kako je katoliška cerkev plesnova. Kako mora imeti Jezus je vendar otrok od Marije in Marija je otrok od Ane. Kako mora Ana imeti oba kot dojenčka v narodu. Ampak to, da smo mi presekali da starce, jaz sem 80 let, da smo dali v domove za starele. In je vse šlo samo mati hči. To ni ciklično. To je razsekan ciklus, ker ni povezave. To so osamljeni. Vsak tak dvojec je osamljen dvojec. Se zdaj ne gre, to socialno je eno vprašanje, venja, službe, ampak na nek način enako je to pravzaprav pri nas. To je ena kvaliteta, tako kot prej sem rekel, 3 gorgone in tretjo je prej odklavu, zato da je moška civilizacija lahko prevzela oblast. Ker žensko počelo je ciklično in tako kot je luna rast ščit, prvi krajec, raste polna luna, lune ni, črna luna, spet začne istoveti. Ta tronji ciklus, to je oceani nihajo s luno, s mesecem.
in voda, vseh nas, mi smo v glavnem odvesti iz vode. Vse to niha in moška civilizacija je to razsekala na dvojice in na ta način vzpostavlja oblast nad nami. Ker zmeraj je tisto, kar bo, je šel tistem, kar je. In tisto, kar je povedal si, kar je bilo. To sem še zelo in ko govorimo o teh ženskih prednotah, to je danes je voda. To smo zdaj prišli do vode že v zvezi. Za en radijski program se mi zdi, sem me prosil, da bi komentiral poplave, tiste hude poplave, ki so bile avgusta. In jaz sem, ko sem se pripravljal, sem imel idejo, da bi vodo vprašal, zakaj to počne. In voda je dala 3 odgovore. Je rekla najprej, da ne morem dihati, če imate ljudje srca zaprta, ker se bojite življenja. Vsej njegovi raznolikosti. Potem drugi odgovor je bil, da smo ljudje pozabili, kdo smo v svojem bistvu in da prenašamo spomin ali vedenje od tistih, ki so že pred nami pozabili. In to se kar pa ni naprej. In voda je rekla, imam pravico, da vas spomnim, da se pozabi, kdo ste. To hočem reči, da inteligenca narave, zato, ker smo mi del tega in mislimo, da je narava ena druga reč, mi smo pa druga reč. To ni res. Drugače, mi duhovna bitja, mi smo duhovna bitja, ampak mi smo duhovna bitja, ki so utelešena. Tako kot elementarna bitja smo mi ravno tako, ali pa kot čivali, ali pa kot kože, pa kot krajine, smo utelešena bitja. In zaradi tega voda trpi, ker jo nas in ve, da mi nismo povezani, da smo pozabili, kdo smo in zakaj smo na zemlji. In tretji odgovor je bil, da ne komunicirate z nami. V tem smislu, da ne vprašamo, da ne poiščemo pomoč, da v tem, kako bi rekel, morju modrosti po življenju mi ne vprašamo in voda je rekla, jaz moram divjati in rušiti zaradi tega, ker ne bi rada, da spremembe pridejo in vas odplaknejo. To, kar sem prej rekel, da nismo več vzemljeni in zaradi tega nas zmeri manj mati življenja prepozna kot del življenja in nas lahko odplavi, odnese. To sem tako močno čutil. Jaz sem hotel
potem sem skušal to razložiti, da jaz sočustvujem z vsemi ljudmi, so pri tem trpeli, ampak je treba poslušati to, kar narava govori in ker mi ne znamo ali pa ne znamo prisluhati, da bi razumeli, kaj nam govori. Potem mora v nekem trenutku ali pa zmerom bolj biti agresivna, ker nas mora opozarjati, da življenje ni samoumevno. Mi lahko tudi kot duhovniki naprej živimo. Ampak to, da živimo v telesu skupaj s temi čudovitimi biti in svetovi, pokrajinami in cikli življenja in narave, to je poseben dar, vreden zlata. In voda je hotela upozoriti, da preden nas odplakne, da se prebudimo. Desetih nam svojo vrgel ven, nekje nam dobro. Zdaj vas moram zadušiti še za jutri. Bom sam. Torej, jutri je pa ta zgodba taka, da leta 2000 je Zdenka Badovinac kot direktorica Moderne galerije imela idejo enega projekta 2000 do 2023. Torej, je določene umetnike povabila, da en projekt naredimo v 23 letih. 23 let imamo časa za ta projekt. In potem je pa čez 3 leta, kaj je to prevzela Maska, to je naredila za scensko umetnost in performance, je to prevzela in oni so vodili takoj. Jaz sem takrat, leta 2000, predlagal, da torej kultura Gaj, ta nova kultura, ki nastaja, tisto, ko je deček strgal stopnico in še zmeri. Torej, da znotraj obstoječe civilizacije nastaja nova civilizacija. Sem jaz, to sem predlagal, da teoretično, torej napisal sem v angleščini, nemščini in slovenščini knjigo Ustvarimo kulturo Gaj. To je založba Primus, je objavila v slovenščini. Sta pa tudi angleška in nemška, ki šli. Pa tudi se prevajajo v kitajščino, v Ameriki. Torej, teoretično, potem sem pa, ko je pa prišlo leto 23, so mi pa rekli, zdaj, kaj boš pa ti pokazal od tega. In tako sem pripravil v Ljubljani, sem identificiral 3 kraje, kjer se da videti, da že obstaja ta nova civilizacija, kako je upletena v tkivo, tako kot pri tisti vstopnici, ko je deček raztrgal, je vse še tako kot po predpisih. Mi smo v enem takih prostorov, to, kar se imenuje Nunski vrt, mi smo v Nunskem vrtu, vrtu samostana v Želini, ki je pa na en strani je park muzeja, Narodnega muzeja, na drugi strani pa park predsedniške palače. To so 3 naravne, tako rekoč, krajine, kjer, to je zanimljiv državotvorni okraj Slovenije, je znotraj
lahko pokažem. Potem sem imel dva dni, so mi dali samo en dan slovenščine, en dan angleščine, to je do septembra, ker so bile še druge reči. Jaz sem 3 kraje izbral. Torej en kraj, drug je pa Hrvaški trg, Šempetrska cerkev, Plečnikove zapornice in Ambrožev trg. To je en kompleks. In tretji je pa Grajski hrib, Ljubljanica, pa 3 svetišča, ki jih je Plečnik naredil na Gradaščici, pa Trnovski pristan, v razmerju do Svete Trojice, to je pa romarska cerkev nad Vrhniko in izviri Ljubljanice. To je ulica. To se pravi Barje. To je malo večji kompleks. Tako, jaz sem te 3 se pripravil za jutrišnji dan, tako da bom skušal pokazati, kako so neki principi, kako so določeno, kako se da tudi videti, pokazati, ampak se ne vidi sicer. To je tisto, zaradi česar je tako pomembno se ponovno povezati z naravno inteligenco, ne umetno, ampak z naravno inteligenco se povezati, zato, da bomo lahko se premikali s tem kvantnim preskokom, ki ga Zemlja zdaj dela, v neko novo, ne samo civilizacijo, ampak novo planetarno ureditev, to, kar je se reče, zemeljsko vesolje. Zato je to danes je povezano s tistimi ljudmi. To je kot nekakšna razumeti, kaj se zgodi s civilizacijo, žensko, globinje, kakšne zapleti in neka zločinska dejanja so se zgodila z moško civilizacijo, kakšne so perspektive, ko se to novo razvija. Ampak, ja, to je tako rekoč teoretični del, ampak potem je še praktični. Tako, da se veseli, ampak nismo hoteli povezati to, da bi bilo. Da se vse odloči. Dobro, to sem predstavil in prišli dan. Morate razumeti, vse te zgodbe so neskončne. Jaz sem izbral, sem se cel teden ukvarjal s tem. Zato sem to tako napisal, da ja ne bi to pozadil, kar je bistveno. In se vam zahvaljujem, da ste to zmogli. Predvsem, da ste pomagali s temi meditacijami, ker ni dovolj samo tem govoriti, ampak je treba tudi kaj narediti. Hvala, da ste prišli, sodelovali in upam, da se vidimo jutri. In pa gospa, ki je odgovorna za to mojo, za ta program, je rekla, če rezervira že za drugo leto tudi. To bi se pa vidimo tudi. Že lepo zima. Hvala vam.